potrebujemo sok ene limone, narezani buči, ki se je v sladkorju namakala vsaj eno uro, dodamo cimetove palčke, sok ene limone in deciliter dobrega ruma. Damo na štedilnik in kuhamo 30 minut. Peno odstranimo. Po pol ure vretja odstranimo cimetove palčke in s paličnim mešalnikom zmiksamo. Še enkrat zavremo in tako vrelo marmelado damo v sterilne kozarce. Ta marmelada se odlično poda ne samo na kruh, pač pa tudi na vse vrste sirov.